Airsoft je taktična igra, taktično meni da se igra s replikama pravega orožja. Srljajo ven kroglice, 6-metrske, v bistvu vedno ko se zadet, može se zadetek priznati. Taktično v bistvu meni, da upravljamo vojaško taktiko. Ne? Torej, je to igra ali je to šport? Bi lahko rekel bolj šport. Ne? Za nas bom rekel, ki se že dalj časa ukvarjamo, pa večkrat mogoče tedensko, recimo definitivno lahko rečem kot šport. Ne? Obstajajo kakšne lige, kakšna tekmovanja? Ja, zdaj je naš klub, jaz klub tu bomo organizirali 5 malo večjih teh prireditev, takrat povabimo tudi ostale klube po Sloveniji, kar nekaj klubov, tega nas tudi bomo rekel med 100 in 150 tekmovalcev, drugače pa se dobivamo v soboto v Radenu, v Bližnjem Strelišču, v Vojaškem, tam imamo klubske sopade, tam se nas pa dobija nekaj med 20 in 40. Ja, kakšna so pravila, na kratko, koliko je pravila, zdaj, igralcev v enem moštvu? Igralcev to, koliko nas dejansko v bistvu prije, zelimo se na polovico, navodno se vidimo polovico, ne, potem pa se igra, ali se igra nekaj, ne, odvisno, če nas je dovolj, se igra kakih scenarij igra, torej pa neke zgodbe, naprej zastavljene naloge, drugače pa igramo igro na zastavo, torej premagovanja terena. To je predvsem nova zadeva v Sloveniji, kdaj je to prišlo sem? Zdaj nije štoko novo, zdaj Airsoft je v Sloveniji že cirka, bom rekel, 10 let, zdaj naš klub, bom rekel, je najstarejši, en najstarejši v Sloveniji, je na sceni 7 let. Koliko članov šteje vaš klub? Nekaj čez 90. You're in the army.